Dziękuję bardzo, pani Tania Fajon. Hvala lepa, gospa Tanja Fajon, izvolite. Hvala, predsedujoči. Spoštovani, glede rezultatov decembrskega vrha imam mešane občutke. Konkretne odločitve v zvezi z Brexitom, oblikovanjem peska, rusko agencijo pozdravljam. A na drugi strani obžalujem odsotnost voditeljev do aktualnih izzivov migracij. V sklepih ni bilo besede o azilni in migracijski politiki. Vi, predsednik sveta Tusk, ste govorili o vzpostavitvi sklada za Afriko. Predsednik Juncker v tej razpravi prav tako. Solidarnost in odgovornost vseh držav sta ključna, a te ni ljudje ne vidijo napredka. Na vas v vladah je odgovornost za ambiciozno reformo migracijske politike do poletja letos. In tu bomo v Evropskem parlamentu ustrajali. Kot pri ohranitvi Schengena, ki počasi na žalost razpada pred našimi očmi. Predlog Evropske komisije, ki je ta hip na mizi, skuša dobesedno legalizirati trenutno obstoječo nezakonito prakso posameznih držav, ki že več kot dve leti izvajajo notranje nadzore na mejah, namesto da bi komisija začela postopke zaradi kršitve evropskega prava. In kolegi, dokler bomo govorili o vladavini prava, spoštovanju evropskih vrednot, solidarnosti, obenem pa dovolili, da te sami kršimo, nam žal ljudje ne bodo verjeli. In boli me, da se nam to vse bolj dogaja, zato iskreno želim, da letos prepričamo Evropejce, da delamo za njih in da je povezava naš skupen projekt, ki nas združuje in krepi tam, kjer imamo skupne izzive. Hvala. Hvala lepa. Naslednji govornik, gospod Henkel, izvolite. Imam tri vprašanja za vas in tudi en predlog. Prvo vprašanje, ali soglašate z mano, da je Brexit